Bogata zgodovina kluba je polna pomembnih mejnikov. Tudi v novejši zgodovini so pisali številne zgodbe o uspehu. Zgledalo je vse kako drugače kot letos, ampak v zdajšnjem času smo pa zelo veseli, da praznujemo letos 45 let. Mi temu rečemo kolesarskih impresij in upamo, da bo teh impresij v prihodnosti še več. Izjemno sem ponosna in lahko smo ponosni, da smo vzgojili 30 vrhunskih športnikov, ki so bili in so še danes člani elitnih kolesarskih ekip po svetu. Srce igra, ko vidiš, da so šli skozi šolo kolesarskega kluba iz Novega mesta, dodaja Novakova. Srečanje za kolesarji je vedno prijetno. Klub funkcionira z mlajšimi, starejšimi, tistimi, ki so že svoje poslanstvo opravili v klubu na res pristen način in to je ena specifika kolesarskih duš. Na proslavi so podelili številna priznanja najboljšim kolesarjem, najbolj zaslužnim posameznikom in sponzorjem kluba v njegovi zgodovini. Najvišje priznanje, naziv častne članice kluba, pa je prejela prva dama generalnega sponzorja Sonja Gole. Seveda mi to častno članstvo v klubu pomeni priznanje, da je podpora, ki jo daje Adria Mobil klubu, pomemben prispevek k njihovemu uspehu in hkrati pomeni neko odgovornost tudi za naprej. V novomeškem kolesarskem klubu so se zelo razveselili dejstva, da bi pred dnevi podpisan protokol o nameri za prenovitev velodroma v Češči vasi. To pomeni, da bodo v nekaj naslednjih olimpijskih ciklih novomeški slovenski kolesarji ciljali na medalje na tem največjem športnem dogodku.